V bivalni enoti živi 12 uporabnikov, izvajajo pa tudi delavnice, vodenje varstva in zaposlitve pod posebnimi pogoji, v katere se jih vključuje 36. Smo kot velika družina, pravi varuhinja Klavdija Kavšek. Povezani so med sabo, sodelujejo, sodelujemo mi z njimi, imajo se s kom pogovarjati, lahko razčistimo kakšne težave. Tako. Poskrbimo za njih, če jih je treba pelati zdravniku, če jih je treba pelati kamorkoli, no, tako, tabletke razdelimo, tako da so res tisto, kar rabijo. Vsako jutro, pravi, prihaja v službo v bivalno enoto Andrej Zavšek. Delamo zatem Čatež. Zdaj zlagamo škatle za te tovarne nekaj, za ko noter daje kozarce ali pa karkoli. Hodimo tudi na pohode, na telovadbo, fitness. Andrej prihaja v VDC že 22 let in se tam dobro počuti. Všeč mu je druženje s prijatelji. Kot pravi nekdanji dolgoletni predsednik društva Sožitje Trebnje, so si za izgradnjo enote prizadevali dobri 20 leti. Zato smo veseli vsi, predvsem starši, ki imamo svoje otroke v tem lepem domu. Leta 2000 smo na Ministrstvo za delo, družine in socialne zadeve dali pobudo, nekaj let so premljevali naše vloge, 2006 so se pa začele resne aktivnosti, 2009 smo objekt odprli in tudi pridobili uporabno dovoljenje. Da enota dobro dela, gre zahvala tako vodstvu kot zaposlenim. Izvajamo trenutno na dveh lokacijah te delavnice, si pa želimo v bližnji prihodnosti, to je ena naša rosnodnevna želja, da tukaj v neposredni bližini zgradimo delavnice, ki bi zagotovile dovolj prostora za vse uporabnike skupaj. Ta čas pripravljajo projektno dokumentacijo in upajo, da bo vlada v oktobru projekt umestila v načrt razvojnih programov. Prihodnje leto namreč želijo zakopati prvo lopato. V novih prostorih bodo lahko dnevno sprejeli še 15 novih uporabnikov.